Pozdravljeni, moj dragi, pozdravljeni, moj dragi. Kako ka danes uživate svoje življenje? No, pa nastajate, kdo ste danes, je možno, da zasijete v vsem svojem sjaju, v vsej svoji lepoti, da še bolj poslušate svoje srce, ker je pravi kompas za vas. Zdaj pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša 140. lekcija. Samo za rešitev je mogoče reči, da ozdravi. Zdravilo je beseda, ki ne more biti uporabljena za nobeno zdravilo, ki ga svet sprejema kot dobrodejno. Kajti to, kar svet zaznava kot zdravilno, izboljša samo telo. Tudi, kadar poskuša ozdraviti um, med njim in telesom ne vidi nobene ločenosti, saj misli, da um ostaja v telesu. Oblike ozdravljenja, ki jih pozna svet, tako eno iluzijo zamenjajo za drugo. Verovanje v bolezen privzame samo drugačno obliko, tako da se pacient potem zaznava kot zdravega. Vendar ni ozdravljen, samo sanjal je, da je bolan in je v tem snu našel magično formulo, ki naj bi ga ozdravila. Ker pa se ni prebudil iz sna, ostaja njegov um natančno tak, kakršen je bil prej. Ni videl luči, ki bi ga prebudila in končala sen. Ali različno san v resničnosti sploh kaj šteje? Vsakdo bodi si spi, bodi si vedi. Vmes ni ničesar. Srečne sanje, ki jih prinaša sveti duh, so drugačne od san sveta, v katerih je mogoče samo sanjati, da si buden. Sanje, ki jih umo omogoče zaznati odpuščanje, ne sprožijo drugačne oblike spanja, v kateri bi sanjalec sanjal nek drug sen. Njegove srečne sanje so glasniki svitanja resnice v umu. Iz spanca vodijo v nežno prebojenje, ko sanje izginajo in tako ozdravijo za vso večnost. Spokoritev ozdravlja z gotovostjo in ozdravi vsako bolezen, kajti uma, ki razume, da bolezen ne more biti drugega kot sen, ne zavedajo oblike, ki jih ta lahko ima. Bolezen ne more tja, ker ni krivde, saj ni drugega kot le še ena oblika krivde. Spokoritev ne ozdravi bolnih, saj to ne bi bilo resnično ozdravljenje. Spokoritev samo odzame krivdo, ki omogoča bolezen. To pa je resnično zdravilo. Bolezen zdaj izgine in za seboj ne pusti ničesar, k čemur bi se lahko vrnila. Mir s teboj, ki si ozdravljen Bogu, ne pa v praznih sanjah, kajti zdravilo mora priti iz svetosti. Svetosti pa ni mogoče najti tam, kjer je cenjen greh. Bog prebiva v svetih templjih, ne more tja, kamor je vstopil greh. Pa vendar ni kraja, kjer ga ne bi bilo, zato greh ne more imeti nobenega doma, kjer bi se lahko skrival pred njegovo blagodejnostjo. Tako kot ni mesta, kjer ne bi bilo svetosti, tako tudi ni mesta, kjer bi lahko prebivala greh in bolezen. To je misel, ki ozdravlja. Ne razlikuje med neresničnostmi in ne poskuša ozdraviti tega, kar ni bolno, ne da bi se zavedala, kaj sploh potrebuje ozdravljenje. To ni magija, je le poziv resnici, ki ne more spodleteti, da bi ozdravila. In to zavedno. To ni misel, ki bi presojala iluzijo po njeni velikosti, njeni dostavni teži ali po čemerkoli, kar je povezano z obliko, ki jo ima. Osredotoča se samo na to, kar je, in ve, da prav nobena iluzija ne more biti resnična. Danes ne poskušajva ozdraviti nečesa, kar ne more biti bolno. Ozdravljenje je treba iskati tam, kjer je, potem pa ga uporabiti za tisto, kar je bolno, tako da je lahko ozdravljeno. Svet ne more priskrbeti zdravila, ki bi lahko v čemerkoli povzročilo kakršnokoli spremembo. Um, ki iluzije izroči resnici,
pa je resnično spremenjen. Razen te sploh ni nobene druge spremembe. Bi se neka iluzija lahko razlikovala od druge, tako drugače kot po lastnostih, ki so povsem nestvarne, brez resničnosti, brez vsakega jedra ali česarkoli, kar bi bilo v resnici drugačno. Danes poskušava spremeniti najino mišljenje o izvoru bolezni. Iščeva namreč zdravilo za vse iluzije, ne pa samo še en premik med njimi. Danes bova poskusila najti izvor ozdravljenja, ki je v najinih umih, ker ga je tja za naju postavil najin oče. Nič dlje ni od naju, kot sva to midva. Tako blizu je, kot so nama najine misli, tako blizu, da ga ne moreva izgubiti. Treba nama ga je samo iskati in zagotovo ga bova našla. Danes naju to, kar ti je videti kot bavno, ne bo zavedlo. Danes bova presegla videze in segla k izvoru ozdravljenja, ki ne izključuje ničesar. In uspelo nama bo do mere, do katere spoznavava, da nikoli ne more biti smiselno razlikovati med tem, kar je neresnično in tem, kar je enako neresnično. In ni več nobenih stopenj in nobenih verovanj, da bi bilo to, kar ne obstaja, v kakršni obliki resničnejše kot v kakšni drugi. Vse oblike so lažne in so lahko ozdravljene prav zato, ker niso resnične. Tako odlagava najne amulete, najne uroke in zdravila, najne izreke in koščke magije, ne glede na obliko, ki jo to ima. Tiha bova in bova prisluhnila glasu ozdravljenja, ki bo ozdravil vse bolezni kot eno samo in Božjemu sinu obnovil duševno zdravje. Noben drug glas ne more ozdravljati. Danes poslušava edini glas, ki nama govori o resnici, v kateri se končajo vse iluzije, v večni, tihi Božji dom pa se vrne mir. Ko se prebudiva, poslušava njega in mu dovoliva, da nama govori 5 minut, ko se dan začenja in spet 5 minut, ko se dan končuje in greva spat. Najna edina naloga je dovoliti, da so tvoje moteče misli odložene, ne vsaka posebej, ampak kot eno. Vse so isto in nobene potrebe nimava, da bi jih naredila drugače, in s tem odložila čas, ko bova lahko zaslišala najinega očeta, kako nama govori. Poslušajva ga zdaj, danes prihajava k njemu. Z odprtimi rokami, brez česarkoli, česar bi se oklepala, z odprtim srcem in prisluškujočim umom moliva. Samo za rešitev je mogoče reči, da ozdravi. Spregovori nama, oče, da bova lahko ozdravljena. In začutila bova, kako naj rešitev pokriva z mehko zaščito in tako globokim mirom, da najinih umov ne more zamotiti nobena iluzija in da tudi ne more ponuditi nobenega dokaza, da je resnična. Prav tega se bova naučila danes. In svojo molitev za ozdravljenje bova izrekla vsako uro in si vzela minuto, da bova, čakajoč tišini in radosti, lahko zaslišala odgovor na najino molitev. To je dan, ko k nama pride ozdravljenje. To je dan, ko se konča ločenost in se spomniva, kdo sva v resnici. 140. lekcija. Samo za rešitev je mogoče reči, da ozdravi. Tako, moje drage, moji dragi, želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In delajte več tega, kar vas res veseli. Poslušajte svoje srce. Adio, čudovit dan.